Slovenski klubski rokomet se je na Sport klubu, če uporabimo rokometno govorico, prijel. V tretjem kolu prve mik lige bodo v naš športni klub prvič prišli rokometaši Krškega in Merkurja. Krčani so na premieri pred domačimi gledalci izgubili proti Ribnici, drugo priložnost za prvo domačo zmago v prvi ligi pa bodo imeli proti letos pomlajeni gorenjski ekipi v nedeljo, 27. septembra, ko se bo naš studijski del začel ob 18.15. Krško Merkur, samo na Sport klubu.